smo prišli na kapelo naredi trening tle na bližnji hrib u Horici i zdaj čakamo še te punce. Ajde, gremo hor! Čakamo še te punce, ki so hodile od zadnji, tako da se združi skupina in naredimo trening. Končala jutreni pilates, tako da sem bila že pridna in telovadila po zajtrku. Zdaj pa me čaka naprej dosti dela. Danes je kar pester dan, boste videli vse, kaj bom počela. Mislim, upam, da vam bom čim več lahko pokazala, ker kakšne stvari pač ne moram snemati, kadar delam. In takrat se zadeva ustavim, potem kamera obleži in ni primerno, da pač se snemam, ne? Ker so tudi drugi ljudje vključeni in ne želijo vsi, da imaš neko kamero pred sabo in te snemajo. Samo določeni smo tako čudni na svetu. To nedeljo, se pravi 17. aprila, bomo spet ponovno imeli predstavo Maša in Medved. Točno. Pomladno prebujanje. Ja. Kako šti uri? Tam ob 14. Pridite malo prej, ko bo rajanje, animacija, zabava za otroke, tako da smo imeli ful doro. Pa boste vedeli, kdo bo Maša in kdo bo Medved. Ja, za malico. Današnja malica, albuminska skuta in jagod, par, ne, bomo. Ja, danes so bile meritve, tako da... Zdaj je še večja motivacija. Ja, tako, ja, se moramo držati naprej, ulej to. Ti se, višno bio, eko. Danes me čakajo še priprave za DM Tech, ki bojo brezplačno potekale tle v našem centru Magma X. Letos so v bistvu se odločili, da bo tako tekaške priprave zunaj in ena dvoranska priprava, ki bo tle v centru in jo bom vodila jaz, tako da vabljene v torek ob 18. uri, vsak torek ob 18. uri, da se mi pridružite pri tej brezplačni vadbi. Prijavite se pa na sport@magma-x.com, tako da če koga zanima, mogoče pride zdraven. Danes se trenirala Maja z mano. Kako se počutiš, Maja? V redu, bomo videli jutre. Ne, vse zdrave bomo jutre, lepe, ko rosce, ko nove. Za jutre se kuha, zvečer. Upam, da vam je bil ta moj easy vlog všeč. Pritisnite like, če vam je bil itak, tako da vem, da ste tam z mano, kot vedno ponavljam. Če ne pritisnite lajka in če ne nič napišete med komentarje, težko vem, kdo je tam in kdo me gleda. Tako da mi je všeč, da se nekako odzovete na moja sporočila, video sporočila. Lepo se imejte in se vidimo prav kmalu.